Dobrodošli v imenu medijske hiše Večer in lepo pozdravljeni na večerovem pogovoru s kandidati za predsednika republike. S šesterico tistih, ki so prvi najavili svojo kandidaturo in potem za njo izpolnili tudi formalne pogoje. Volilni dan bo 22. oktobra. Takrat odločamo, kdo naj v prihodnjih 5 letih opravlja to pomembno funkcijo. Kako vidijo razvoj severovzhodne Slovenije, kako se čim bolj konkretno opredeljujejo do mnogih vprašanj in dilem v tem delu države in širše in na vse zadnje, v kakšni državi bomo živeli čez 5 let z njimi ali pa prav zaradi njih. Danes ste tukaj v tej kavarni zbrani predstavniki obrtništva, podjetništva, gospodarstva, start-upov, predstavniki civilnih inicijativ, zdravstva, kulture, športa, fakultet, šol in mnogi drugi. Verjamem, da boste tako kot gledalci in bralci, ki nas že spremljajo v neposrednih prenosih, pa tudi na socialnih omrežjih, kamor o tukajšnjem dogajanju nocoj uživo, tam iz odra, poročajo večerovi novinarji, da boste tudi vi pozorno prisluhnili stališčem, zavezam in konkretnim obljubam predsedniških kandidatov, če jih bodo ti seveda zmogli. Predvsej predstavnikov mlade generacije je danes tukaj. Tam na odru so. Kaj zanima vas, boste predsedniške kandidate vprašali kar sami. Prav tako predstavniki upokojencev Mariborskega Rdečega križa in v mestu zelo dejavni civilna inicijativa in interesna skupina. Dobrodošli tudi vi. V tem trenutku pa, spoštovani gostje, bralci in gledalci, že vabim, da se nam pridružijo tudi kandidati za predsednika republike. Z nami so nocoj Borut Pahor, kar izvolite prosim, Borut Pahor, Marjan Šarec, Romana Tomc, Ljudmila Novak, Maja Makovec-Brenčič in Boris Popovič. Dobrodošli, spoštovani kandidati in kandidatke, prosim, kar izvolite na svoja mesta. Vabim pa tudi odgovornega urednika večera, Matijo Stepišnika, da prevzame vajeti in v pogovoru s kandidati in kandidatkami izvrta in izbrska vse tisto, na podlagi česa se boste 22. oktobra lažje odločili, komu boste dali svoj glas. Želim vam prijetno razpravo, naj bodo odgovori konkretni za vprašanja, vem, da so. Spoštovane kandidatke, spoštovani kandidati, dragi gostje, dobar dan in dobrodošli v Mariboru tudi v mojem imenu. Danes bomo od šesterice predsedniških kandidatov skušali dobiti čim bolj konkretne odgovore in pa stališča zlasti v pomembnih gospodarskih, socialnih in širše družbeno relevantnih vprašanjih, kot smo že slišali, severovzhodne Slovenije. Dotaknili pa se bomo tudi nekaterih pomembnih nacionalnih in pa mednarodnih tem. Predvsem pa se bomo skušali usmeriti v prihodnost in iskanje rešitev za naprej. Predlagam, spoštovani kandidati in kandidatke, da začnemo današnjo soočenje. Gospod Pahor, v Mariboru ste pogosto. Poglejte tam zadaj, vidimo reflektorje stadiona Ljudski vrt, danes še ne gorijo, v torek bo seveda drugače. Vemo, kaj v Mariboru pomeni nogomet. Gospod Pahor, kdaj ste bili nazadnje na kakšni nogometni tekmi v Mariboru? Ko igra slovenska reprezentanca, nogometna, rokometna, košarkarska, poskušam biti zraven, če je le mogoče. Nazadnje sem bil v Stožicah, mislim, da je bila zadnja tekma, ki jo igrala reprezentanca, prav tako v Mariboru, sem bil tukaj. Gospod Pahor, boste prišli na kakšno tekmo nogometnega kluba Maribor? Tudi, recimo, če ne boste povabljeni? Jaz sem bil na začetku mandata povabljen večkrat na klubske tekme in nekako smo sprejeli odločitev, da je najbolj prav, da se udeležuje na reprezentančnih tekem, sicer bi prišlo do takih in drugačnih vprašanj, zakaj je prav tja in ne drugam. Tako da sem se odločil, da spremljam slovenske reprezentance. Gospod Pahor, večkrat ste sami povedali, kdaj že tudi jasno pokazali, da ste nečimerni. Kako bi čisto osebno stališča, torej vašega karakterja, sprejeli dejstvo, da predsedniške tekme ne bi dobili v prvem krogu? Ali da je celo sploh ne bi dobili? Glejte, jaz sem se potegoval za različne položaje in ta je prav poseben. Če ne bi dobil podpore za predsednika republike, bi bil verjetno nekaj ur žalosten, ampak ne bi obžaloval, da ne opravljam položaja, če za nima podpore. Predsednik republike mora vedeti, da ima podporo. Če nima, potem jaz osebno ne bi dolgo žaloval zato, ker za svoja stališča, za svoja ravnanja, za svoja ukrepanja, ki sem jih storil v zadnjih 5 letih, in tista, ki jih nameravam narediti, nisem dobil podpore. Če nimam podpore, nisem predsednik. In se človek usmeri drugam. Ampak mislim, da jo bom imel.
Ankete javnega mnenja kažejo, da je vaš najresnejši izzivalec ta hip do predsedniških volitev. Je še, mislim, da točno 10 dni. Gospod Šarec, dober dan, v Mariboru ste župan Kamnika. Povejte mi, kdaj ste bili vi nazadnje v Mariboru in kateri del Maribora vam je posebej pri srcu? V Mariboru sem bil, mislim, da pred 3 tedni. Imam tudi teto nad Kamnico gor. Drugače pa je Kamnik povezan z Mariborom tudi preko Rudolfa Maistra. V Kamniku se je rodil, Maribor pa je priključil v Sloveniji in tako da dobro sodelujemo tudi na tem področju. Gospod Šarec, bi vi volili gospoda Pahorja, če ne bi bili sami kandidat? Vprašanje. Sam sem kandidiral zato, da bom lahko koga volil. Nekaj nejasnosti, gospod Šarec, je vendar le o ozadjih vaše kandidature. No. Dajva jih zdaj morda tukaj razčisti. Ali lahko potrdite, gospod Šarec, nekako, da za vašo kandidaturo, da so vas kandidaturi nagovorili tako imenovani predstavniki trde levice, rečemo, ne, v Sloveniji? Nikakor. Lahko to zanikate, gospod Seveda. Šarec, na tem mestu? Nisem nobena trda levica. Glejte, star sem 40 let, relativno mlad in meni učita trdo levico. In to delajo včasih tudi tisti, ki so včasih bili krepko v zvezi komunistov. Ne? Ali lahko istočasno zanikate torej tudi, da je vaša predsedniška kandidatura predvsem priprava na parlamentarne volitve prihodnje leto? Seveda zanikam, ker kandidiram za predsednika Republike Slovenije in ta kandidatura je tisto, kar me zanima in za kar kandidiram in česar si tudi želim, seveda. Gospa Maja Makovec-Brenčič, niste članica stranke Modernega centra, ste pa njena kandidatka. Povejte mi, gospa Makovec-Brenčič, koliko si zares želite biti predsednica in koliko v resnici kandidirate, ker se za vladajočo stranko res ne bi spodobilo, da ostane brez kandidata. Če ne bi želela kandidirati danes, ne bi bila tukaj pred sami vami, pred sami Slovenci, Slovenkami, ne bi zastopala in pripravila vizije in programa, ki stremi predvsem k temu, da bi bilo vsakomor v Sloveniji boljše in da bi bil predsedniški glas res prvi glas v naši državi. Gospa Makovec, pogledajte, koliko mislite, da vaša kandidatura lahko pred prihodnimi volitvami v državni zbor koristi stranki Modernega centra? Ali pa celo škoduje, če rezultat ne bo dober. Trenutno izgledi niso zelo dobri. To bodo povedale volivke in volivci. Glede rezultatov in javnomnenjskih raziskav pa seveda 10 dni je še pred nami. Vsi zagovarjamo svoja stališča, videnja, kaj in kako lahko doprinesemo v Sloveniji. Prepustimo odločitev Slovenkam in Slovencem. Gospod Tomc, tudi z vami bi želel najprej nekaj razčistiti. Malo me je presenetilo ob soočenju na nacionalni televiziji, da se niste iz prve spomnili, za koga ste volili na zadnjih predsedniških volitvah. Ste se sedaj že spomnili? Ja, a veste, včasih ima človek tudi tako imenovani blackout, pa se ne spomni prav najbolj primernega odgovora v tistem hipu in to je bil vsekakor eden izmed mojih kiksev, seveda, da vem, koga sem volila, bil je pa... Nekako zelo nespretno sem se izmotala iz tega vprašanja. Koga ste volili, gospod Tomc? Seveda sem volila svojega kolega Milana Zvera in ker sem se želela direktnemu proti kandidatu izogniti, sem pač odgovor tako naredila, kot sem ga, ampak v drugem krogu sem pa volila gospoda Pahorja. Gospod Tomc, v največji opozicijski stranki ste v predsedniško tekmo stopili razmeroma pozno, skoraj da 5 pred 12. Vaša konkurenčna stranka na desni sredini Nova Slovenija je to odločitev sporočila precej prej. Je bila torej vaša odločitev, da sploh kandidirate, da ima SDS kandidatko za predsednico republike, tudi odgovor na kandidaturo gospe Ljudmile Novak? Ne, seveda da ne. Mi smo takšen postopek načrtovali. Mislim, da smo izbrali pravi tajming, nič prepozno. Poglejte, imamo tudi primer, ko je eden izmed potencialnih kandidatov svojo kandidaturo najavil resnično zelo zgodaj, pa danes ni kandidat, tako da mislim, da smo izbrali pravi čas. Zakaj vas sprašujem? Dolgo časa se je ugibalo, špekuliralo, ali bo SDS v predsedniško tekmo poslala tako imenovanega političnega prvokategornika ali ne. Obstaja je občutek, da Slovenski demokratski stranki najbolj ustreza še en mandat Boruta Pahorja. Slovenski demokratski stranki ustreza, da bom jaz predsednica države, zato so v to bitko poslali prvo kategornico. Hvala lepa, gospod Popovič. Kdaj ste bili vi nazadnje zasebno v Mariboru? Zasebno sem bil na zadnji tekmi med Mariborom in Rusi.
Sprašujem vas zato, gospod Popovič, ker me zanima, ali ste se v Mariboru pred odločitvijo za kandidaturo sestali tudi z mariborskim županom Andrejem Fištravcem. V zadnjem času vas je kar nekaj videti v družbi županov, tudi ljubljanskega župana Borisa, ljubljanskega župana gospoda Jankoviča. Gospod Fištravec pa je ne nazadnje vašo kandidaturo tudi podprl. Lahko potrdite ali zanikate, gospod Popovič, da je v bistvu vaša kandidatura na nek način priprava županov iz različnih mest na ustanovitev stranke ali koalicije list po vzoru Hrvaškega mosta za naslednje parlamentarne volitve? Kajte, jaz sem bil na isti dan, ko je bila tekma, sem bil tudi pri gospodu Fištravcu, in ker me tudi uradno podprl pri tej kandidaturi, in zato sem mu zelo hvaležen. Naj povem, da to ne morem zanikati, niti slučajno ne zanikam. Ta kandidatura je absolutno za predsednika države, želim si biti predsednik države, ker mislim, da je predsednik države tisti, ki lahko največ stori, in tudi zelo pomembno za naslednje državnozborske, kakšna bo situacija in kakšen bo rezultat na teh volitvah. Tako da ne po vzoru Mosta, naša ideja je že zdavnaj, da se treba pač na lokalni skupnosti združiti. Če se spomnite, kot stranka, gospod Popovič. Kot stranka, ja. Kot koalicija strank list. Jaz sem predsednik stranke Koper naš, pa imeli smo tudi stranko Izo je naša, pa Piran je naš, ki smo imeli vse tri župane na celi obali. In potem smo šli s 2004, če se spomnite, stranko Slovenija naša po celi državi. Takrat je bilo malo prezgodaj, tako da hoteli smo pač združiti vse neodvisne župane, pač tiste, ki imajo podobno vizijo kot mi, da pač treba narediti to državo bolj učinkovito, in jaz mislim, da to edina prava pot, kaj ti je daša država, je politično učinkovita. Učinkovita, kar se tiče politike, samo na lokalni ravni, žal. Na višji ravni, uradni Ljubljani, je pa prava katastrofa. Gospod Novak, mislim, da je zdaj že skoraj desetletje, ni še, odkar vodite Novo Slovenijo. Zadnje obdobje zaznamuje tudi razmeroma konflikten odnos z vašo sestrsko stranko, nekoč Slovensko demokratsko stranko. Predvsem vaš odnos s prvakom te stranke, gospodom Janšo, ni ravno prijazen. Zakaj me to zanima? Ali to dejstvo izključuje gospoda Janšo, če bi dobil parlamentarne volitve, da bi ga vi kot predsednica predlagali za mandatarja za sestavo nove vlade? Kar se tiče mojega sodelovanja v vladi, če bi jo vodil gospod Janez Janša, sem že večkrat povedala svoje stališče in tega stališča pač ne spreminjam, ker imam za to določene razloge. Nova Slovenija sodeluje z vsemi strankami. Ampak če bi bili predsednica? Če bi bila predsednica... Boste imeli možnost podelitve mandata zmagovalcu ali pa komu drugemu? Vedno sem bila oziroma sem imela stališče, da tisti, ki zmaga na volitvah, tista stranka ima pravico, da po prvi sestavlja vlado, seveda je pa potem odvisno od tega, ali ima dovolj podpore v samem parlamentu. Videli smo, da gospod Janković že ni znal šteti. Hvala lepa. Gospa Novak, ste tudi rojena v Mariboru, Štajerka, tako rekoč. V ekipi mariborskega župana pa sedi tudi vaš podžupan, gospod Luketič. Povejte mi, ste zadovoljni z delom ekipe gospoda Fištravca, tudi z vašo politično podporo in odgovornostjo za Maribor? No, če so Mariborčani zadovoljni s to vlado gospoda Fištravca, boste povedali na naslednjih volitvah. Jaz pa vem, da naš podžupan, gospod Zdravko Luketiš, z vsem srcem in dušo opravlja to funkcijo, in ko je želel odstopiti od te funkcije, sem tudi sama dobila kar nekaj pisem raznih mestnih četrti, ki so vse mi prigovarjale, da tudi naj jaz nagovorim gospoda Luketiča, da ostane podžupan, ker vem, da posluša meščane in da skuša jim tudi pri njihovih problemih pomagati. Gospa Novak, kaj konkretno ste kot političarka, kot poslanka državnega zbora, predsednica stranke, v teh letih naredili, da bi ljudje v teh krajih v severovzhodu Slovenije živeli boljše? Kaj konkretno bi lahko naredili tudi kot predsednica republike? No, konkretno veste, da poslanci sprejemamo zakonodajo. V Novi Sloveniji smo se vedno trudili, da bi bila zakonodaja takšna, ki bi čim bolj podpirala gospodarstvo, ker vemo, da je dobro v gospodarstvu najboljša socialna politika, da bi ljudje imeli delovna mesta in da bi mladi ostajali doma. Zato smo v tem duhu tudi mi predlagali zakone, posvetovali smo se z ljudmi na terenu, bili smo v različnih organizacij oziroma obratih,
tovarnah, kjer smo dejansko slišali, kje so problemi in potem smo mi v naši zakonodaji to predlagali. No, kot evropska poslanka, pa naj se pohvalim, sem bila pa verjetno prva, ki sem se potegovala za to, da bi Maribor postal evropska prestolnica kulture. Kaj pa kot predsednica, gospa Novak, koliko vi lahko konkretno vplivali na gospodarsko življenje, na socialno sliko te regije? Lejte, jaz sem prepričana, da Slovenija še ni izkoristila vseh svojih potencijalov, kar se tiče turizma. In že sedaj ves čas opozarjam in predlagam, da bi določene inštitucije prišle tudi v severovzhodno Slovenijo, da bi se tukaj turizem bolj razvil, ker je škoda, da govorimo, da Ljubljana poka po šivih od turistov ali pa Bled, na drugi strani imamo pa severovzhodni del Slovenije, kjer so še neizkoriščene možnosti, dobra hrana, dobre prijatelje, torej dobro vino. Torej bi predsednica vse ljudi pozvali na izlet v Maribor, če vas prav razumem. Tudi to. Gospa Makovec, pogledajte, vaša vlada na drugi strani se lahko konkretno pohvali z tem, da je pripeljala v bližino Maribora velikega investitorja, multinacionalko Magna. Zgodbo seveda odlično poznamo, Večer jo je zelo natančno spremljal, z vsemi vzponi in padci, očitki o ekoteroristih in še čem, in naposled tudi slabim občutkom, da je ta zgodba vladi kdaj ušla izpod kontrole. Gospa Makovec, povejte mi, kakšne in katere so tri lekcije, ki se jih more država iz te investicije naučiti? Zdaj, to vprašanje zgleda tako, kot da sem na vladnem zaslišanju. Danes sem tukaj kandidatka za predsednico države, a vendar, stališče, če dovolite, bom vseeno povedala. Predvsem gre za to, da moramo odpirati poslovno okolje, da ga moramo pripraviti tako, da bo v resnici omogočalo dobre naložbe in predvsem dobra razvijajoča se delovna mesta. Hkrati takšne naložbe tudi usposobiti na način, da povežejo dobaviteljske verige, torej tudi lokalni, regionalni del. In vse to odgovarja tudi Magna. Lekcije Magna pa so verjetno tudi, kako voditi dialog med regijo, lokalnim delom in seveda vsemi zainteresiranimi deležniki. To je bila vendarle ena od prvih naložb v zadnjem času na tem koncu. Mislim, da vsi, ki bodo dobili delovna mesta in ki bodo iz tega ustvarjali novo vrednost, bodo lahko zadovoljni. Zakaj si Slovenci in Slovenke večkrat ne povemo, da lahko naredimo tudi kaj dobro in prav. In prav na tem temelji tudi moj program. Spoštovani gosti, spoštovani kandidati, zavedam se, da kandidirate za funkcijo predsednika republike, ampak vendar le gre za neposredno na državni ravni izvoljeno osebo in zelo pomembno je vaše stališče, vaše videnje in vaša vizija. Pri Magni se vendar le moramo ustaviti še kakšno minuto, dve ali celo kaj več. Magna namreč ni pomembna le za severovzhodno Slovenijo, gre tudi za največjo greenfield investicijo po slovenski osamosvojitvi. Gospa Tomc, vaša stranka na deklarativni ravni zelo podpira prihod tujega kapitala. V tej zgodbi je bila najprej zadržana, nazadnje tudi bolj ali manj proti. Rekli boste, da tudi zaradi načina, na katerega je bila peljana ta zgodba, ampak vendar le. Prihodni teden je otvoritev gradbišča, gospa Tomc, in me zanima, ali sedaj ta projekt podpirate in ali bi kot predsednica šli na otvoritev lakirnice, če bi bili tja povabljeni. Lejte, predvsem bom dala zdaj jaz stališče v svojem imenu in imam zelo izdelano stališče glede tega. In vsi, ki poznajo moje preteklo delo, potem vedo, da se izjemno močno zauzemam za katerekoli investicije v Sloveniji, seveda posebej za greenfield investicije. In od tega ne odstopam. Tukaj, kar pa me moti, predvsem ste že sami omenili, pa je ta način, kako je vlada peljala zgodbo. Ne? In zgodbe ni peljala dobro. Jaz mislim, da bi morala Slovenija imeti primerno zakonodajo, da bi spodbujala investicije tako na splošno in to, da se sprejemajo zakoni za posamezne investicije, posamezne vlagatelje, potem seveda meče slabo luč. Na ta postopek je bilo zmetanih še tudi kar nekaj drugih slabih žarkov, ne? Ampak vendarle, na koncu koncev, jaz mislim, ne? Če ljudje, ki so v tem postopku sodelovali, niso lagali in bo dejansko tako kot je, da bo to varna investicija, da bo to zelena investicija, da bo nudila toliko in toliko delovnih mest, pa upam, da ne 400, ampak 4000, kot je na začetku rekla vlada, potem jaz seveda ne vidim nobenega razloga, da te investicije tudi v tem trenutku, če so ta zagotovila dana, ne bi podprla.
Gospod Pahor, ko smo predsedniškim kandidatom iz naše medijske hiše pošiljali vprašalnike, je bilo vaše stališče v Magni nekako takole, nekonkretno. Država naj bo odprta za investicije, pričakujete ustrezen okvir, ki zagotavlja spoštovanje okoljskih in delavnih standardov, želite si pa tudi ustreznega dialoga s civilno družbo. Parametre zgodbe zdaj poznate, zgodba je prišla do zelene luči za podpis pogodbe, večina stvari je torej sedaj bolj ali manj jasnih. Gospod Pahor, imate danes še kakšne zadržke proti tej investiciji? Zdi se, da jih ni. Je na tej točki, gospod Pahor, tudi dolžnost ali pa naloga predsednika, da se pri tako velikih gospodarskih zgodbah vključi v to zgodbo? Ne. Na kakšen način pa predsednik lahko po vašem torej sploh vpliva na gospodarsko okolje? Da pripomore k politični stabilnosti. Samo to? To je najbolj pomembna vloga, ki jo ima, nenadomestljiva vloga, ki jo ima, lahko za svojimi posegi v aktualno vladno politiko zelo škodi, lahko naredi veliko entropijo v prostoru, zmedo. Jaz sem se tega vzdržal, mislim, da je to ravnanje dobro, pravilno. Hkrati pa vedno v svojih govorih spodbujal vlado, parlament, v okviru njihovih pristojnosti, da izkoristimo zdaj čas okrevanja za to, da ga naredimo tako močnega tudi strukturnimi spremembami, da bo to okrevanje trajnejše, da se ne bomo hitro zadovoljili z rezultati, ki so zaenkrat spodbudni. Hvala lepa, gospod Popovič. Rad bi vas spomnil na nekaj. Nekod ste dejali, dokler bom župan plinskega terminala v Tržaškem zalivo ne bo. In dalje citiram, do ekoloških katastrof pri nas ne bo prihajalo. Zaradi okoljskih vplivov ste nedavno šli s pritožbo tudi na okoljsko soglasje na podaljšanje prvega pomola Luke Koper. Dejali ste, skrbimo za trajnostni razvoj. Domagne zadržkov nimate, to investicijo zelo podpirate. Kaj to pomeni, gospod Popovič? Torej, ekološko tvegane naložbe da, a vendar, a le tako dolgo, dokler niso v vaši občini in na vašem dvorišču? Ne, to niti slučajno ni res. Ekološko tveganje v tem primeru Magne, jaz niti slučajno ga ne vidim. Magne je zelo veliko podjetje, ima ogromno denarja, tehnološko zelo napredno in jaz ne verjamem, da se bodo volili kakšnekoli zdrsa v tej smeri. Tako da niti slučajno sploh ne vidim nikakršnega zadržka. Žalostno je to, da 26 let ni prišlo do kakšne takšne greenfield investicije v naši državi. Marsikdo je bil že na vladi, celo predsednik vlade med nami, pa ni naredil prav nič na to temo. Danes kot predsednik pa govori, da se ne, kot predsednik ne more nikamor upletati. A potem kaj? Kot predsednik vlade se ne more, kot predsednik države se ne more, potem kaj? Kdo pa se lahko? Natakari, šoferi avtobusov, kdo? Nekdo pač mora vedeti nad nekim razvojem. Ne? In hvala Bogu, da je do te investicije končno prišlo, jaz podpiram vsemi štirimi, ampak to ni primerljivo z Luko Koper. Luka Koper je ves čas v razvoju, ves čas. In mi še kako spodbujamo razvoj Luke Koper, ampak Luka Koper se ne razvija na tak način kot Magna, da bo prinesli ogromno denarja, ogromno milijonov, ne, 100 milijonov, koliko vem, ne, in bo investirali kar naenkrat pač ogromno sredstev, ampak se razvija step by step, čisto počasi, iz leta v leto in mi to vse podpiramo. Dejstvo pa je, da kar se tiče podaljšanja pomola, ne more biti na tak način, da so ladje prižgane s prižganimi motorji v samem mestu, da so dvigala nova in nova, večja in večja in podobno. Vseeno mi tam živimo, to je v samem mestu. Ampak tudi tukaj bodo živeli zelo blizu. Se pravi, ampak tukaj poskrbljeno, tukaj čisto nekaj drugega, tukaj ropota ne bo, po noči ne boste imeli osvetljeno, mi noči sploh nimamo Koper. Pa prijte malo pogledati Koper, boste videli, kot zgleda Luka. Luka Koper je velika, samo da vam povem, za 8 mest, se pravi Koper, Luka Koper je 8-krat večja kot mesto Koper. 8-krat. Non-stop gorijo reflektori. In reflektori so pač po tistih standardih, kot so. Enostavno ne gre s časom. Najprej treba elektrificirati se skupaj. Ladje, ko prije tam, se mora priključiti na elektriko. Morate razumeti to. Nekaj pač vseeno moramo imeti nekaj. Zdaj mislim, tako da, dejstvo je, da je velika razlika. In hvala Bogu, da končno smo prišli do greenfield investicije. In to se ni delalo. Mi smo edina država, bivši ex-Jugoslaviji, pa tudi vse ostale sosedne države, Češka, Slovaška, Poljska in podobno. Hvala. Mađarska, ki do tega sploh nismo prišli v teh 26 letih. Hvala lepa, dve kratke repliki, če razumem, prosim na kratko. Gospod Makovec, izvolite. Naložbe potrebujemo.
potrebujemo. Mislim, da smo si v tem vsi soglasni. Ampak ne potrebujemo pa postavljanja ovir takrat, ko vidimo, da vendarle nekaj dobrega prinesemo v Slovenijo. In če kdo, mora tudi predsednik z gospodarsko diplomacijo oziroma z odpiranjem vrat in podporo diplomaciji odpirati vrata tem naložbam. In tudi tako lahko osmislimo vlogo predsednika oziroma predsednice. Gospod Toms, gospod Novak, gospod Pahor, oprostite. Seveda, mislim, da bi moral biti predsednik tudi pri takih temah bolj proaktiven, seveda, se ne vtikati v vsak posamezen primer, ampak gledati na splošno. In nekaj bi tukaj dodala, jaz mislim, da ob tem, da Slovenija potrebuje investicije, moramo imeti primerno okolje za investicije, to pa ne pomeni, da mi investicije kupujemo. Poglejte, za te investicije mi dajemo ogromne državne subvencije in samo na ta način smo jih sposobni privleči. Kajti drugače, s svojim okoljem, kakršnega imamo, svojo zakonodajo, nismo zanimivi in to bomo morali spremeniti. Gospod Novak, na kratko, prosim. Takšnih investicij, kot je Magna, bi lahko imeli v Sloveniji 100 ali pa morda še več. Na to Nova Slovenija ves čas opozarja, torej delovnopravna zakonodaja, ki jo je treba primerno spremeniti današnjemu času, potem je to prostorska zakonodaja. Zaradi tega, ker sem obiskala veliko podjetij, ker čakajo leta in leta, da lahko razširijo svojo proizvodno halo ali da dobijo vsa ustrezna dovoljenja. To je tisto, kar je mene pri vsej stvari zmotilo, torej da niso vsi v enakopravnem položaju. Prav je, da je Magna tukaj, ampak moramo pripraviti prostor, pogoje, da bodo tudi drugi lahko prišli in da bojo naši podjetniki v enakovrednem položaju. Gospod Šarec, še midva prideva do Magne. Na naš vprašalnik, ki sem ga omenil že pri gospodu Pahorju, ste vi napisali tako. Magna da, a na ustreznem zemljišču s točnim številom zagotovljenih delovnih mest. Gospod Šarec, zdaj vemo, v prvi fazi 400 delovnih mest in za zemljišča vemo, da gre za prvovrstno kmetijsko zemljo. Torej, Magna da ali ne, po vašem mnenju? Ja, Magna je zdaj že dejstvo, poleg tega sem se malo pozanimal, je tudi to kmetijsko zemljišče, v bistvu tudi to kmetijstvo tam zelo onesnažuje podtalnico. Tudi kmetijstvo ni pri tem izuzeto pri onesnaževanju in zato zdaj, ker je Magna že sprejeta, ker se to že dogaja, seveda zdaj je brez veze karkoli govoriti, mlatiti prazno slamo, zdaj treba to investicijo izpeljati, zagotoviti ta delovna mesta in jih seveda še povečati. To je bistvo, ker vse ostalo je filozofiranje. Hvala lepa, spoštovani kandidati. V tem krogu z vprašanjem v Magni smo zakorakali na področje gospodarskih tem in seveda v tem delu Slovenije obstajajo zelo konkretna vprašanja gospodarstva, kako bi k hitrejšemu napredku lahko prispeval tudi predsednik republike. Veseli bom sedaj povabil našega gosta, gospoda Milana Lukiča. Gospod Lukič, verjetno ga številni poznate, je ustanovitelj, dolgoletni direktor družinskega podjetja Lumar. Danes nastopa tudi v imenu Štajerske gospodarske zbornice in v njenem imenu bo zastavil predsedniškim kandidatom tudi vprašanje. Gospod Lukič, izvolite. Ja, lepo zdrav tudi z moje strani vsem predsedniškim kandidatkom in kandidatkam. Trenutne gospodarske razmere, tako kot je že bilo zdaj vmes govorjeno, v Sloveniji so zelo ugodne, kar se kaže v zelo dobrih gospodarskih rezultatih. Le to je slovensko gospodarstvo ustvarilo v prvi vrsti zahvaljujoč svoji iznajdljivosti in fleksibilnosti. Trenutna slovenska vlada k temu ni veliko pripomogla. Res da mu s svojimi ukrepi tudi ni veliko škodovala. Čeprav je tudi tega nekaj bilo podaljšanje veljavnosti kriznega DDV-ja, ponesrečena mini davčna reforma, populistična uvedba 2. januarja kot državnega praznika in tako dalje. Vlada ni izpeljala reforme, kot so delovnopravna zakonodaja, celovita davčna reforma, zdravstvena reforma, učinkovitejši in bolj racionalen javni sektor in podobno. Ali menite, da bi predvsem kot moralna in politična avtoriteta morali vlado pozivati k učinkovitemu delu, ko gre za interese gospodarstva in pa, kako se boste kot predsednik tudi drugače ukvarjali z gospodarskim razvojem države? Hvala. Gospod Šarec, hvala lepa za vprašanje. Gospod Šarec, pri vas gremo vrteti ta krog.
Seveda je to je potrebno nenehno opozarjati, tudi kot župan to vidim. To je od Poncija do Pilata po ministrstvih, prostorski akti se sprejemajo po 8 let, čakaš 9 mesecev na mnenje, potem dobiš negativno mnenje in potem spet traja. Predvsem bomo gospodarstvu največ pomagali s tem, da bomo debirokratizirali našo zakonodajo. Postopki so absolutno predolgi, če se samo spomnite pivovarne, ki je zdaj na drugi strani meje, in gospodarstvu je predvsem treba pomagati s tem, da bodo tisti, ki bodo želeli delati, ki bodo želeli biti podjetniki, da bodo hitro prišli do papirjev, do dovoljenj in da bodo lahko investirali. Kot predsednik, gospod Šarec. Ja. Kaj konkretno kot predsednik? Gospod je vprašal zelo konkretno. Mora predsednik opozarjati vlado, pozivati vlado in tako naprej v zvezi z gospodarskim razvojem, ja, seveda, ali ne? Tudi nastopiti v parlamentu na to temo, če je to potrebno. Kajti predsednika mediji povzamejo. Če predsednik nekaj reče, ima to težo, mediji to povzamejo in to mnenje mora tudi nekaj veljati. Sicer je brez veze, da smo država. Gospod Tomc, izvolite, k vam greva zdaj za tem istim vprašanjem. Predsednik in gospodarski razvoj, pozivanje na gospodarski razvoj, je to tema predsednika republike ali ne? Absolutno je to tema predsednika republike, ker zagovarjam, da je tema predsednika republike vse, kar je pomembnega za ljudi in za to državo. Gospodarstvo je za to državo pomembno. Gospod Lukič ve, da sem dolga leta se zavzemala za to, da bi bili pogoji za gospodarstvo boljši, tudi skupaj sva sodelovala. Natančno poznam vse, kaj teži gospodarstvo, od delovnopravne zakonodaje do davčne zakonodaje, in mislim, da tukaj notri ležijo ne samo nujni popravki zakonodaje kot takšne, kar morajo narediti v parlamentu, ampak da tukaj ležijo strukturni problemi. In če so strukturni problemi, potem jaz mislim, da je predsednik države dolžan, da na to ne samo opozori. A veste, če bi imel neko čarobno paličico, bi lahko zaprl vse te ljudi, ki odločajo v neko sobo in jih ne spustil ven, dokler se ne odločijo, ne povejo kako, kdaj in na kakšen način bodo naredili spremembe. Hvala lepa. Gospa Makovec, izvolite, na kratko. Predsednik mora imeti dialog tudi z izvršno oblastjo oziroma z vsemi vejami oblasti. Predvsem pa spodbujati odpiranje vrat in če komu, potem slovenskemu gospodarstvu. Zato gospodarska diplomacija, zato poudarek tudi na povezovanju izobraževanja in gospodarstva in predvsem temu, da naše okolje v resnici tudi odpremo v želji, da začnemo sprejemati naložbe. Verjemite, da marsikdaj slišimo iz različnih političnih logov deklarativno naravnanost k temu, da sprejemamo nekaj novega, da potrebujemo kapital, da potrebujemo novo znanje. Ko pa se je potrebno politično o tem odločiti, pa drug drugemu ne verjamemo več oziroma si ne zaupamo, še posebej takrat, ko bi lahko res hitro naredili nekaj dobrega za ljudi. In tudi preomenjeni primer Magne je pokazal tudi ta del zgodbe, ne le vladni, tudi drugi del. In jaz mislim, da si je potrebno včasih sneti masko in si odkrito povedati, kaj res dobrega lahko naredimo za ljudi. In predsedniški glas je tukaj ključni glas. Gospod Popovič, gospa Novakova, za vas isto vprašanje, torej gospoda Lukiča. Vloga predsednika pri spodbujanju gospodarskega razvoja, sprašujemo vas seveda tudi za ta del Slovenije, za katerega vemo, v kakšni gospodarski situaciji je. Gospa Novakova. Sedaj opozarjam na to vlado kot predsednica stranke in kot poslanka v državnem zboru. Mi smo imeli ali pa imamo najboljši gospodarski program, ogromno se srečujemo s podjetji, podjetniki, z gospodarsko zbornico, obrtno podjetniško zbornico in vemo, kje so problemi. Torej, kot predsednica države ne bom nehala na to opozarjati, ker predsednik države mora tudi imeti vizijo, kam mora država iti, kakšne ukrepe. Katere gospodarske panoge, gospa Novak, bi vi usmerjali državo? Katere gospodarske panoge? Jaz pravim, da na področju turizma, kmetijstva, dopolnilne dejavnosti na kmetijstvu, za vse to imamo v Sloveniji čudovite možnosti. In mene boli srce, ko vidim, koliko mladih mora iti od tukaj na delo v Avstrijo. In mi smo v parlamentu že predlagali spremembo davčne zakonodaje, zato da bi bila ob enaki bruto plači višja neto plače, torej manj prispevko. Imamo tudi druge ukrepe od socialne kapice, na katero nas nenehno opozarjajo gospodarstveniki. V Sloveniji pa o tem nočemo slišati, da bodo strokovnjaki, ki so potrebni v Sloveniji, odšli. Gospod Popovič. Zdaj se z gospodom Lukičem prav vsem strinjam. Na žalost je
pač dejstvo je, da slovensko gospodarstvo v zadnjem času gre neprimerno boljše, kot je šlo še pred leti, ampak gre zaradi tega, ker pač vleče vse ostalo gospodarstvo, cela Evropa in širše. Ampak seveda smo izvedljivi, imamo zelo izvedljive, zelo dobre podjetnike, smo pač družba visokotehnološka in lahko postanemo še neprimerno bolje. Izkoriščamo res nemogoče. Tako kot tudi v športnih izzivih in športnih rezultatih imamo tudi v rezultate na gospodarstvu ne sorazmerno s tem, kot vidimo, kako se obnaša politika. Dejstvo je, da predsednik vlade je tisti, predsednik države je tisti, ki lahko ogromno naredi, kajti predsednik države je tisti, ki državo sploh predstavlja. In kot jaz se ne predstavljam, da predsednik države gre nekom tujino k nekom drugemu predsedniku, da se ne pogovarja o gospodarstvu. Jaz mislim, da je prva tema, kateri se pogovarjajo, ravno gospodarstvo. In tam probajo najti neko solucijo ali neki modus, na kakšen način bi lahko to gospodarstvo, to gospodarsko sodelovanje še povečali. In potem po tej prije druge, razno razne druge teme. Jaz sem to prepričan, ampak če predsednik države nima pojma o gospodarstvu, res ne ve, ne zna in tudi ga ne zanima, potem kaj ne se pogovarja. Zato jaz mislim, da bo treba, da imamo predsednika države, da se lahko s temi predsedniki, ki so predsedniki najmočnejših držav, recimo on se bo mogel pogovarjati z Donaldom Trumpom, s Putinom in podobnimi ljudmi, ki verjemite mi, da dobro vejo, koliko je ena plus ena. Gospodarovič, torej po vašem je vloga predsednika tukaj pri organizaciji gospodarskih delegacij. To je tudi... Tudi, seveda. Predsednik Pahor počel. Zelo pomembna, ampak vprašanje, kako je počel in kakšne so bile te delegacije, koga je s to delegacijo sabo vzel in kako so bile pripravljene delegacije, koliko pogodb so podpisali in podobno. Koliko so izkoristili, da smo država. To so zelo pomembni detalji, ki jih ne smemo zanemariti. Predsednik države lahko predlaga tudi zakon, zakaj pa ne, ima svoje strokovne sodelavce, ki jih plačamo, in lahko predlagajo svoj zakon, če vidi, da vlada pač ne more, zbere 5000 podpisov in vloži v državni zbor, tako kot lahko jaz. Kot lahko vi, kot lahko on, kot lahko kdorkoli. Zakaj? Kje pa piše, zdaj pa povedite vi, gospa ministrica, kje piše, da predsednik države tega ne sme narediti, prosim vas. No, lahko, samo če hoče in če zna, gospa ministrica, in ravno zato, ki imamo vlado tako, kot imamo tudi zdaj, je treba, rabimo predsednika. Gospod Bogovič, prosim, zaključujem tole misel. Gospod Pahor, besede gospoda Lukiča so lahko bile razumljene kot kritika vladne politike in tako naprej, ampak ali ste vendar le razumeli te besede tudi kot kritiko vaših ravnanj v tem mandatu, da ste bili premalo glasni, kar se tiče gospodarstva, kot predsednik? Jaz sem sodeloval s tremi vladami v tem mandatu. Z vlado predsednika Janše, z vlado predsednice Bratuškove in z vlado sedanjega premijeja Cerarja. Za me je bilo najbolj pomembno, za njih pa vem tudi, da sem bil politično nepristranski, da nisem pretirano, zlasti nejavno, solil pameti ne predsednikom vlade, ne ministrom, kaj je njihova naloga. Prav tako ne dajal stališč glede vprašanj, o katerih se bodo izjasnevali poslanci. V mojih govorih, teh je bilo 527, pa je bilo dovolj jasno sporočeno, da sem človek, ki je naklonen odprtemu gospodarstvu, pospešeni reformi gospodarstva, ki mora biti bolj spodbudna za tuje in domače naložbe, da se mora vklopiti v globalno ekonomijo, da moramo biti v najbolj jedrni skupini Evropske unije. Vodil sem delegacije v tujino kot predsednik vlade in zdaj kot predsednik republike. Vi ste omenjali gospod Popovič, recimo gospodina Putina, v času, ko so gospodarske sankcije zoper Rusko federacijo, je bilo potrebno peljati slovenske gospodarstvenike na podpise pogodb, takrat v vrednosti 600 milijonov evrov, danes je, mislim, da tik pred tem, da pride do podpisa zadnje, ki bo povečala to vrednost na milijardo, tako, da nismo razjezili ali pa prizadeli, samo hipec, interesov baltskih držav, Poljske in drugih, ki so mislili, da sebično izkoriščamo dobre odnose z Rusko federacijo za svoje gospodarske interese. Hkrati smo morali imeti zaupanje v Ruski federaciji, da smo to naredili. In to je bilo mogoče tudi zato, ker sem imel s predsednikom Putinom in imam s predsednikom Putinom dobro odnos. Tudi s predsednikom Trumpom sem ga vzpostavil. Tako da mi ne morete očitati, da ne bi bil po svojem poslu. Hvala lepa. Eno je, spoštovani kandidati, spoštovani gosti, je seveda gospodarstvo, na drugi strani pa je seveda tudi precej bolj trpka socialna slika Maribora, teh regij in pa v bistvu teh krajev. Socialno sliko vsak dan spoznava jo humanitarne organizacije socialnih delavci in danes imamo z nami predstavnika
Rdečega križa, generalnega sekretarja Mariborskega Rdečega križa, gospoda Metoda Dolinška. Govori v imenu Rdečega križa in v imenu Karitasa. Predstavnik Karitasa je danes žal zadržan, zato zdaj predajem besedo gospodu Dolinšku, ki bo strnil svoje vprašanje za predsedniške kandidate skozi to prizmo. Ja, dobrodošli v Mariboru. Za začetek. Delujemo na področju, kjer živi cirka 180 tisoč ljudi, podpiramo 45 tisoč ljudi. Vsakega četrtega. Dobro jutro. Zdaj pa par konkretnih komentarjev in potem kakšno vprašanje. Zdaj, imamo drugi člen ustave, ki pravi, da smo socialna in pravna država. Ustava naj bi bila tisti akt, ki ga vsi spoštujemo. Zdaj pa konkretne zgodbe, ki jih imamo v tem mestu. Zdaj je jesen, začeli smo kuriti. V centru mesta se je kvaliteta zraka že poslabšala. Zakaj? Zato, ker ljudje začnejo kuriti vse, kar jim pride pod roko. Nekatere cele zime preživijo v hladnih, neogrevanih prostorih. Druga zgodbe. Ljudje živijo v socialnih stanovanjih, jih ima socialni sklad, daje na razpolago, pa so stroški bivanja višji, kot so njihovi finančni prihodki. Tretja zgodba. Imamo svojce naših veteranov ali pa drugih žrtev za našo osamosvojitveno vojno, kateri se obračajo na Rdeči križ. Oni so vsako leto pri predsedniku oziroma predsednici, je še nismo imeli, nažalost, na sestanku in oni jih napotijo na humanitarne organizacije. Četrta zgodba. Imamo v tem mestu ljudi, ki so kljub visoki starosti, preko 70 let še vedno izbrisani in kot taki jim naša država ne omogoča nobene pomoči. Živijo v hiši za brezdomce. Zdaj pa vprašanje. Prvo, kaj ste do zdaj vsak od vas v svoji poklicni ali politični karieri naredili pač za te stiske teh ljudi, za razreševanje stisk teh ljudi? In drugo vprašanje, kako mislite javno podpirati solidarnost med nami Slovenci? Namreč v praksi je tako, tisti, ki nimajo, so solidarni. Tisti, ki pa imajo, govorim o osebah in o korporacijah, tisti pa ne dajo. Ali boste podpirali javno sistem, ki bi omogočil davčno stimulacijo, da bi tudi, če že osebnostno ne moreš nagovoriti njih, da bi jih davčno stimuliral, da bi pomagali nam s humanitarnim organizacijam pri delu. Vprašanje, kot je rečeno, zastavljam v imenu Rdečega križa in v imenu Karitasa. Mi v Mariboru delujemo na istem dvorišču, sodelujemo. Zakaj? Zato, ker sem vam rekel, vsak četrti rabi pomoč. Gremo kar v krog. Gospod Pahor, začnemo tukaj z vami. Prosim za strnjene odgovore. Prosim, gospod Popovič. Vam bi bilo fajn, da... Izvolite, gospod. Da se obrnem. Gospod Popovič, izvolite. Ne, se nis lahko do druge. Izvolite. Okay. No, jaz se strinjam. Glejte, ker ko je končal prej Borut Pahor, jaz sem imel občutek, da ne vemo, kam znarje. Jaz sem imel občutek, da on pripelje v našo državo vsako leto, če sem prav zumel, 600 do milijardo samo iz strani Rusije. In ne, govorim, osredotočimo na to. Se pravi, zdaj pa nam je lepo predstavnik Karitasa povedal in Rdečega križa, da pač vsak četrti je reven. Ali nisem prav razumel. Vsak četrti rabi pomoč, sem prav razumel. No in glede na to, da je gospod Pahor bil predsednik parlamenta, predsednik vlade, predsednik države, kaj je bil poslanec, ne vem, kaj še vse ni bil, ne vem, zakaj je taka situacija. Verjetno ni zaradi teh ljudi ali pa zaradi mene, ki sem župan Kopra. Ne, tako da dejstvo je, da tukaj nekaj narobe, nekaj hudo narobe in ni res, da je tako, kot pravi gospod Pahor, niti slučajno ni tako. Je pa treba, da gremo, da spremenimo, da gremo s korakom učinkovitosti. Naša država je absolutno neučinkovita. Ker neučinkovita gospodarsko, imamo take probleme, ker ne moremo razdeliti dovolj denarja. In tu je socialo. Socialo mi delimo ta kodač, ki imamo socialno, da sem ogromno naredil kot župan mestne občine Koper, sem na tem področju ogromno naredil, to dobro vejo vsi, in Rdeči križ in Karitas in podobne, in kot predsednik države se bom trudil, da se bo gospodarstvo, da se bo učinkovitost države znatno povečala in socialno problemo ne bomo imeli več. Moramo priti do tistih penzij, ki smo rekli minimalno penzij, že zdanes nam obljubili 1000 evrov, Že zdanes smo obljubili, niti videli nismo to, niti pogovarjamo se več o tem, 1000 evrov je tisto prava meja in moramo priti do tega, čim prej. Zdaj bomo prišli do tega, rabimo dvigniti gospodarstvo in učinkovitost. To ni kaj. In ravno tako tudi najniže plače. Moramo priti na 1000 evrov. Pika, to je dejstvo. Smo v razvite Evropi, smo del razvite Evrope in to je minimum. Poglejte, druge države na zahodu imajo neprimerno više plače. In tako je. Pač stroški so taki. Gospod Pahor, vendarle zdaj neposredno je kar nekaj besed letelo na vas. Izvolite. Mislim, da je zelo pomembno, da kandidati za predsednika republike povemo, da so naše pristojnosti omejene, da... Živim, ne, bom povedal stališče, ampak
da spričo naših izjav niso pričakovanja do predsednika republike prevelika pri gospodarski, politiki in socialni in drugih. Predsednik republike lahko zelo veliko stori, nima pa neposredne pristojnosti, da vodi ne gospodarsko, ne socialno politiko. Državo vodi vlada. Predsednik republike jo predstavlja. Na svojih 840 obiskih izven Ljubljane po Sloveniji sem lahko dobro razumel, da je nekaj več optimizma in nekaj več vere v prihodnost med ljudmi po koncu krize, vendar pa tudi na sprejemu humanitarnih organizacij ob koncu leta slišim zaskrbljujoče podatke, še enkrat več. Leta 2015 je bilo vsaj enkrat, vsaj enemu, na različen način v Sloveniji pomagano v enem letu 733 tisoč krat. Torej, ta podatek je seveda osupljiv. To pomeni, da gremo iz krize, vendar ne vsi enakomerno. Dejansko to kažejo tudi statistični kazalci. Sicer smo še vedno med državami, ki imajo dohodkovne neenakosti, med tistimi, ki imajo te najmanjše, celo na vrhu smo, vendar pa se je izkazalo, da so socialne razlike po krizi večje, kot so bile pred krizo. In to seveda ljudi jezi, ker menijo, da to ni vedno plod dela in znanja. Gospod Šarec, konkretno, kako lahko predsednik, zdaj ste kandidat, spodbuja solidarnost med ljudmi? To je vprašal gospod Dolinšek. Tukaj pa ne morete reči, da predsednik nima ne pooblastil in nima tudi ne vloge. Zlasti predsednika vidim kot promotorja vsega, kar je koristno za to državo. In predsednik mora pozvati k solidarnosti zagotovo in mora na to tudi opozarjati, ker če bomo solidarna družba, potem smo vredni tega, da imamo državo, če pa nismo solidarna družba in ne poskrbimo za tiste, kot smo slišali, ki so to državo praktično osamosvojili, pa danes brskajo po kantah in pa tudi družinske razmere, marsikje so zelo težke, to sam vidim v Kamniku, vsak prvi četrtek hodijo k meni občani in v Kamniku recimo smo uvedli topli obrok brezplačni, potem pravno brezplačno pomoč za te ljudi in še marsikaj. Ampak predsednik je tisti, ki mora ne samo opozarjati vsak dan, kar tako nasplošno bodimo prijatelji, sezimo si v roke in lepo je in optimistični smo, to ne bo nič pomagalo, potrebno je sprejemati takšne zakone, da do tega ne bo prihajalo. Do tega pa ne bo prihajalo, ko bo zakonodaja na vseh možnih področjih taka, ki bo državljane omogočala, ne pa onemogočala. To je bistveno. Slovenija je socialna država, to je ustavna kategorija, gospa Makovec. Kaj kot predsednik narediti, da Slovenija ne bo toliko krat v navzkrižju z slovensko ustavo? Jaz bi morda vseeno reflektirala na gospoda iz Rdečega križa, kajti sama se tudi zavzemam za to, da se davčne sprostitve naredijo tam, kjer gredo lahko sredstva neposredno v res pomembno in primerno uporabo za posameznike, ki so na socialnem robu. In res je, struktura izboljšanja statusa posameznika ni enaka drugemu. In to se nam v Sloveniji dogaja, pa ne le v Sloveniji, tudi v okolici. Ravno tako si prizadevam za to, da bi lahko na drugih področjih, kot je športno, kulturno področje, razbremenili tisti del, ki bi doprinesel neposredno v razvoj, torej posamezniku, tudi prostovoljcu na koncu. Kajti velika večina teh področij je pravzaprav podprta številnimi prostovoljci v naši družbi, kjer sistem ali pa tudi zakoni še ne dovoljujejo, da bi lahko država delovala tako, kot more. In jaz kot predsednica bom to absolutno spodbujala, pa ne le to. Tudi želela bi, da se sliši glas vseh tistih, ki najbolj doprinesejo prav na tistih področjih, kjer morda država ali pa sistem odpove. In glas Rdečega križa se je do sedaj izkazal kot enega ključnih, pa ne le glas Rdečega križa, tudi vseh ostalih, ki so podporniki tovrstnih, predvsem humanitarnim in neprofitnim organizacijam. Gospa Toms, gospa Novak, še... Začetek zelo konkreten odgovor na zelo konkretno vprašanje. Ja poznam davčno problematiko tudi takšnih organizacij in z tega vidika podpiram takšne predloge, kot jih imate vi. Mislim, da bi bili zelo koristni v tej državi. Ampak kot predsednik države, jaz mislim, da je prav, da na socialnem ali pa kateremkoli, prej smo v gospodarskem področju govorili, najprej vemo, zakaj gre. Vemo, kje je pravi problem. In jaz mislim, da pravi problem ni v tem, in njegovo reševanje, kako v tej državi zagotoviti še boljše pomoči strani Karitasa in še več socialnih pomoči strani države. In se moramo vprašati, pa zakaj imajo ti ljudje v naši državi pokojnine
pod 400 evrov, pa minimalno plačo 500 evrov. Zakaj je temu tako? Ne? Mi smo prebogata država, naše gospodarstvo je predobro in preveč sposobno, da bi lahko ljudje potem živeli na takšnem življenjskem minimumu. In odgovor seveda je, da ta denar, ki ga podjetja zaslužijo, nekam odteka očitno. Oteka pa v napačne kanale, ne v plače ljudi, ker jim država preveč pobere preko obveznih davkov in prispevkov in seveda oteka to tudi preko drugačnih kanalov, kriminalnih kanalov in tako naprej, o čemer vemo. Najboljša sociala je zdravo gospodarstvo. Hvala lepa, gospod Novak. Žal mi je, da je v Mariboru in okolici toliko socialnih problemov. Menim, da je to posledica tega, da so bili tukaj veliki giganti, kot na primer MTT tam in druga podjetja. Tudi moje štiri tete so delale v MTT-ju in vem, kako slabe plače so imele ob nočnem delu, v večjih izmenah in tako naprej. Seveda imajo ti ljudje... Pogleva tudi naprej, gospodova. Sedaj kaj slabe, je možno storiti? Ja, sedaj imajo slabe pokojnine. In kaj moramo storiti? Dobro gospodarstvo, dobro delujoče gospodarstvo je najboljša socialna politika, kar sem že nekajkrat danes poudarila, da imajo ljudje zaposlitev. Država pa pomaga tistemu, ki je bolan ali ne more delati ali v mestnem obdobju, tam je socialna država. Sicer pa, če ne bi država vložila 5 milijard v banke, državne banke, kjer je bil denar pokraden ali pa zelo slabo so podeljevali slaba posojila, bi lahko imeli boljše pokojnine, več denarja za socialne pomoči, za štipendije, za družinsko politiko in tako naprej. In vse je povezano, zato so pa tudi nujne različne reforme, kot je pokojninska reforma, reforma zdravstvenega sistema, davčna reforma in tako naprej. Potem pa tudi ne bo potrebno toliko denarja. Kot predsednica države bom pa še naprej tudi pomagala ljudem v stiski. Nočem se s tem hvaliti, ampak zgled je pomemben in potreben in tudi sedaj se za to trudim. Hvala lepa. Gospe in gospodje, smo v vstajniškem Mariboru. Po vstajah v Mariboru pred leti so po mestu vzniknile številne inicijative, ki si prizadevajo za večji vpliv ljudi na politične odločitve. Tako je z nami danes tudi predstavnik ene od inicijativ, gospod Matic Primc, predstavnik inicijative Mestni zbor. Gospod Primc, vaše kratko vprašanje bi bilo takšno. Skozi leta opažamo, no, da se demokratični prostor v Sloveniji neko krči. Ne? Vidimo, da se je večkrat omejil naprimer izvajanje referendumov, tudi kriterije, o čem se lahko odloča, se krči. Pred časom je bil neuspešen poskus uvedbe od poklica župana, ne, spet en demokratična reforma, ki ni šla skozi. Tudi vidimo, ne, v civilni družbi, nevladnih organizacijah, ne, da se je zelo naštudiral ignorantski odnos, ne, in ignoriranje vseh zahtev javnosti. Torej, vprašanje, ki bi ga pa imel, ne, je, tudi vi vidite to, kar sem jaz povedal, in če, kaj bi naredil, da bi se ta trend obrnil. Hvala. Kako lahko torej predsednik republike podpre civilne inicijative, civilno družbo in njihovo vključevanje v politične odločitve? Gospod Tomc, začnemo pri vas tokrat. Gospod Popovič, lahko? Izvolite. V Sloveniji imamo več 10 tisoč nevladnih organizacij, ki so ustanovljene z različnim namenom in tudi različno uspešne. Velika večina izmed njih je tudi financirani iz strani države. Seveda, kako uspešne so, je velikokrat odvisno tudi od njih. Jaz podpiram delovanje nevladnih organizacij, vendar tudi v Evropskem parlamentu smo naredili neko študijo, kjer se je ne samo v Sloveniji, ampak tudi v drugih državah izkazalo, da so nevladne organizacije večkrat tudi politično orientirane. Tako da podpiram tiste nevladne organizacije, ki delujejo transparentno in za vse enako. Naslednja stvar, kar pa je glede demokratičnega deficita referendumov, pa bi imela en čisto konkreten predlog in to švicarski model, kjer demokratični referendum izpeljajo enkrat na leto, imajo referendumski dan, odločajo o pomembnih stvarih za državo, znižajo stroške in seveda tudi spoštujejo voljo ljudi. Hvala lepa. Gospod Popovič, gospod Čarec, vidva sta župana. Po vstajah v Mariboru je prišla v državni zbor čisto konkretna pobuda, ideja, zakonski predlog, da bi imeli volivci možnost odpoklica župana. Padla je v državnem zboru oziroma ni bila sprejeta. Ali kot župana
bi podprla možnost, da bi vajni voljivci lahko glasovali o vajnem odpoklicu? Seveda, samo pod pravimi pogoji. Ne, da se kakšni ne, so ti pogoji? Ja, da, se, da ni število podpisov premajhno, da se to ne zlorablja v določene politične namene, da se to ne dogaja kar tako vse vprek, drugače pa to podpiram, čeprav bi pa podprl zraven potem tudi odpoklic še s kakšne druge funkcije, tudi bi bilo primerno. Ne samo, da se zdaj župane prikazuje kot neke šerife. Ste neposredno voljeni, ja, tako kot da. Predsednik republike. Tukaj je vendarle razlika. Ja, je razlika. Težko je poklicati celo listo poslancev, ja, ene stranke. Se je treba tudi volivni sistem za državni zbor spremeniti. Tudi to je že predolgo tak, kot je, in to povzroča samo nek krč ves čas. Gospod Popovič. Jaz absolutno nimam nič proti temu. Dejstvo pa je, da bi bo treba, če bo tak način pač sprejeti, bo treba spet tudi za poslance in pa še za koga. Ampak dejstvo je, da so nekateri poslanci pač to predlagali in ta poslanec, recimo ta konkretno, ta Jani Möderndorfer je pač nastal, kjer nastal kot podžupan Ljubljane, naredil ga je Zoran Janković, on se ga je izmislil, on izdal je Zoran Janković, zdaj kot izdajalec, zdaj bi hotel še ga, to ne gre, to nastalo ne gre, to so ljudje, ne, samo da vam povem, ne, ampak to so ljudje, ne, so v redu, ampak to so ljudje sprevideli. Sva v tem krogu se gibljiva. Ampak vam moram povedati, ljudje so to sprevideli, zato ni šlo skozi, ne? Uh-huh. Ljudje so sprevideli, kje je bila igra, ni šlo skozi, tako da kar se mene tiče, jaz v Kopru vedno dobim v prvem krogu in to z lahkoto zaenkrat in dokler bo tako, jaz lahko kar se mene tiče vsako leto. Ampak in ko ne bom več imel vas vsako leto. Brez problema. In ko ne bom imel podporo, je prav, da nisem župan. Izvolite, dokončajte misel, gospod. No, kar se tiče referenduma. Kaj tiče referenduma je pa tako. Jaz sem bil absolutno proti temu, da smo zaoštrili, ne? Absolutno sem proti temu, zato ki je, meni so pa všeč referendumi. Jaz bi pa imel več referendum, zato ki da kontroliramo to oblast. Mi enostavno, mi lahko nekako odpokličemo župana, če niš drugega, z kamni in podobno. Ampak ne moramo pa predsednika države, ne moramo pa predsednika vlade, to pa je mnogo težje. In če nimamo referendumo, kaj lahko naredimo? Sami ste videli, kako to zgleda. Tako da referendum ni res, da stane 3 milijone ali 4 milijone, pa ker referendum ne stane popolnoma nič. Referendum je popolnoma zastojen. Zakaj? Zato, ker ta denar, ki se porabi, država porabi iz proračuna denar, da plačuje te ljudi, ki pač delajo na teh voliščih po celi državi, plačuje po 50, 100 evrov, pa koliko pač plačuje, in ravno tako tisk in vse ostalo, vse ostane v naši blagajni. Edino to se vse obrača. Vedno država svoj denar obrača in pri vsakem obratu vzeme 22% žal. Država je tovarna denarja, idemo pustiti, da ljudje na referendumu tudi kaj odločimo. In konec koncev, če bomo imeli na referendumu več stvari, ki bomo imeli, bomo več stvari tudi več govorili in bomo imeli več možnosti. Ne vem, zakaj so nam ukinili. Država, tovarna denarja, potem se verjetno ne bi danes pogovarjali o socialnih temah in samo še čem. Tisto, kar pa je pomembno glede referenduma, pa je prav, da imamo demokratična urodja in da imamo demokratičen način odločanja vsakogar izmed nas državljanov. Vendar ne zlorabljajmo teh instrumentov, še posebej ne, ko gre za političen boj in predvsem iskanje političnih točk. Tukaj pa smo nedavno ugotovili, da kljub inicijativam, ki so imele povsem dober namen, vendarle ljudje še verjamemo v razvoj in predvsem v dobro, ki ga lahko skupaj ustvarimo v tej državi. In to mora predsednik tudi povedati na glas. Gospa Novak, gospa Tomc, izvolite. Sem za aktivno državljanstvo. To pomeni, da se vključimo, ko so volitve, da lahko kandidiramo, da lahko volimo in pa tudi za seveda te civilne inicijative, da smo zavedni državljani, ki se borimo za svoje pravice. Vendar demokraciji so volitve tista največja možnost, ko lahko stvari spremenimo. Bodimo takrat aktivni, pojdimo na volitve in zavestno spremljajmo dogajanje in se pravilno odločajmo. Po pričakovanjih, kar se pa tiče od poklica župana, tudi sama sem bila izvoljena za županjo in vem, kako je to, če imaš močno opozicijo in te rušijo za vsako malenkost. Volitve so tiste, kjer lahko mi odpokličemo župana, če nam ni všeč. Če pa naredijo nekaj protizakonitega, pa pričakujem, da organi pregona to nalogo naredijo. Ne pa nekaj občanov, ki bojo zbrali podpise in nekoga odstavili. Na volitvah naj bo kaznovan. Gospod Tomc, hvala lepa. Jaz nisem obremenjena tukaj s to temo, ker nisem bila nikoli županja in nisem županja. Imam pa svoje ne govorimo mnenje, samo o županji, o zapiranju demokratičnega prostora. Svoje mnenje glede tega. Seveda je tudi župan izvoljen na demokratičnih volitvah.
kakršen koli že je, koliko so ljudje z njim zadovoljni ali nezadovoljni, dobil je določeno število glasov in zato je postal župan. Zdaj je pa vprašanje, ne, kdo so tisti oziroma koliko volivcev je potrebnih, da župana odstavi. Jaz mislim, da za to drugo potezo pravzaprav negiramo demokracijo iz prve poteze. Volitve so tiste, ki naj pokažejo, kdo je pravi in na volitve naj gre čim več ljudi, zato da bo oseba, ki jo bodo izbrali, tista, ki njim ustreza najbolj. Gospod Šarec, kratka replika, če sem vas razumel. Ja, želel sem samo povedati to, da sem za referendum vedno in povsod, ampak vsem. Vsem, samo ne, da potem se stranke prilepijo na referendum. Ne leve, ne desne, to se ne sme. To naj bo inštrument civilne družbe. Pa zaradi mene lahko tudi znižamo število podpisov, lahko naredimo kar hočemo, samo naj se civilna, potem civilna družba, civilna iniciativa in naj bo to njeno urodje. Ne, da potem gledamo, ko enkrat ene stranke, drugič druge, so glavno gonilo tega referenduma. To mi pa ni všeč. Gospod Pahor, še do vas prideva sedaj. Takšne glasove iz civilne družbe pa bi kot predsednik seveda morali slišati. In tukaj bi lahko bili tudi zaveznik civilne družbe, da se krči njihov prostor delovanja, njihova možnost vplivanja na politične odločitve. No, to pa je področje, kjer se mi zdi, da lahko predsednik svojo diskrecijo, ne da bi prestopal meje svojih pristojnosti, veliko stvari, menim, da je dediščina tukaj velika. Veste, kaj se pogosto zgodi? Da civilne iniciative, lokalne ali na državni ravni, potrkajo na vrata vlade, potrkajo na vrata parlamenta. Iz teh ali onih razlogov se v tistem hipu ne vlada, ne parlament ne želi pogovarjati z njimi. In takrat je pravzaprav predsednik republike edina institucija, ki, če želi, in jaz sem to počel, odpre vrata. Pa ne zato, da bi potem s pismom, ki ga običajno pošljem po takih sestankih, ali na ministra, ali na predsednika vlade, na predsednika državnega zbora, poskušal vplivati, ampak da je neka sled, recimo civilnih iniciativ, lokalnih ali državnih, v državni politiki. Potem pa ne tisti, ki imajo pristojnosti za urejanje njihovih težav, sklenejo, kaj bodo z njimi. In v tem smislu je bila ta mediatorska vloga predvsej, se mi zdi, dobro opravljena in je dediščina tukaj taka, da se tudi večina njih strinja, da je treba iti po tej poti naprej. Še ena stvar bi rad rekel. Jaz sem bil tukaj pred 5 leti, ko smo se s predsednikom Tirkom v drugem krogu, ali mislim, da je bil tudi dr. Zver, v prvem pogovarjali, da smo se pogovarjali o poklicu župana Kanglerja. To je bil takrat zelo vroč politični čas v Mariboru in za razliko, ja mislim, da so bila sama s predsednikom Tirkom, se jaz z njim nisem strinjal, da ima predsednik republike pravico, da pozove, mislim, pravico ima, ampak da ima dolžnost ali pa da mora pozvati funkcionarje k odstopu ali pa k temu, da ostanejo. Jaz sem bil vprašan za gospoda Kanglerja, se rekel, da je to stvar mestne politike in ljudi, ki jo tvorijo. Da je stvar neodvisnih institucij, da presojajo v skladu z zakonom. Bil sem vprašan, ali zahtevam odstop predsednika Janše po razkritju komisije KPK. Ne. Ali zahtevam odstop župana Jankoviča? Ne. Ali menim, da je recimo gospod župan Popovič primeren kandidat za... To niso moje stvari, o katerih bi se izrekel. Kot predsednik, stvarim pred tem... Kandidat se pa lahko o tem izrečete. Ne, ker kandidiram za funkcijo, ki po mojem mnenju ni namenjena temu, da bi s piedestala, kjer nimaš odgovornosti, pozival druge funkcionarje, k temu naj ostanejo, ali odstopijo. To bi uneslo v političen prostor prepir, ki ne bi koristil nikomor. Hvala lepa. Sonce je zašlo za našim Pohorjem. Tukaj se malo lažje diha, ampak ne pomeni, da smo s tem končali. Starajoča se družba je Slovenija, vprašanja starejših in staranja so zelo pomembna. Gospoda Dolinška smo slišali, da se tudi starejši velikokrat znajdejo v zgodbah, o katerih je govoril ravno on. Ampak z nami imamo upokojenca, zelo aktivnega upokojenca, v društvu upokojencev, v invalidskih organizacijah, gospoda Vasjo Cimermana. Gospod Cimerman, izvolite, še vaše konkretno vprašanje predsedniškim kandidatom. Hvala za besedo. Lep dober večer želim vsem skupaj tudi kandidatom. Bi pa želel, da malo konkretneje odgovorite predvsem na moje vprašanje, kajti vsi se mi strinjamo, da je treba gospodarstvo povečati, da je treba dvigniti proizvodnjo in tako naprej. Ampak nisem pa zaznal, kako in s kakšnim vzvodom kdorkoli od vas to misli narediti. Mi vsi se strinjamo, da je predsedniška funkcija takšna, kakršna pač je.
Ampak glede na to, da smo danes, pa glede na to, da smo vsakih 5 let v taki situaciji, da se kandidati postavijo na ogled, potem takem bi bilo dobro, da se tudi konkretno odgovori. Mi v Sloveniji je velik problem, tako socialni kot ekonomski, da niti s povprečno plačo in polno delovno dobo ni mogoče doseči pokojnine, ki bi presegala prag revščine. V zadnjih letih so se pogoji upokojevanja močno poslabšali. Povprečna neto plača je bila lani okrog 1000 evrov, prej malo manj kot pa malo več. Stopnja za odmero pokojnine za moške pri polni delovni dobi pa je 58%, kar pomeni, da je v tem primeru pokojnina za polno delovno dobo okrog 500 evrov, kar je pod pragom revščine, lansko leto 616 evrov. Pa še to je zanimivo, da 2/3 zaposlenih prejema manj, kot je to zajamčena plača, oziroma povprečna plača, to pomeni, da bomo imeli v zelo kratkem času več kot 70% upokojencev, ki bodo živeli pod ali na pragu revščine. In zdaj vprašanje. Kako mislite vplivati na odgovorne, ker ste rekli, pač vi niste odgovorni, ampak kako mislite vplivati na odgovorne, da se ta problem začne resno in odgovorno reševati? Hvala lepa. Gospa Makovec, izvolite, začnemo tokrat pri vas na sredini. Predvsem, da predsednik o aktualnih temah razpravlja tudi s širšimi deležniki, tudi z predstavniki izvršne oblasti. Tukaj ni nič narobe že s sedanjimi pristojnostmi. Res pa je, da ne smemo tega vprašanja politizirati, ampak ga odprto naslavljati vsem, torej celotni družbi. In to je naloga predsednika. Jaz sem tudi pristaš tega, da predsednik mora pozvati kdaj tudi narod, da se opredeli do nekaterih tem. In to možnost ima že danes. Vendar pa predlagam tudi nekaj novih pristojnosti predsednika. Ne toliko v luči, kot jih naslavljate vi, ampak predvsem v luči, da bi imel možnost imenovati tiste posameznike in ljudi na določene funkcije, kjer bi res dosegli neodvisnost politike in predvsem integriteto posameznika. Zakaj odgovarjam v tej luči? Ker vem, kako pomembno je, da znamo poskrbeti za vsakega posameznika v državi in to je vaše ključno vprašanje. Zato pa je vsakodnevni dialog, tudi če je potrebno, pa vem, da v tem trenutku predsednik razmišlja drugače, tisti, ki naslavlja vsakega od nas in tukaj je naša prihodnost in predsedniški glas mora biti vseeno prvi. In prepričana sem, da marsikaj, kar je bilo povedano tudi strani predsedniških kandidatov, kjer zelo mešamo, kaj je izvršna oblast in kaj je seveda pristojnost in odgovornost predsednika, ne bo uresničljivo, kajti vsi gledamo samo z vidika posameznika, kar se nas dotika. Predsednik ima pa svojo vlogo takrat, ko mora povezati narod. In to je en od ključnih tem. Gospod Šarec, gospod Tom, gospod Popovič, gospod Novak. Ja, potrebno bo predsedniku pozvati vlado naj pristopi k dolgoročnemu reševanju tega. Se pravi, pokojninska reforma, o kateri se govori kar tako na splošno večkrat, pa predvsem ne s predvolivnimi bombončki, ko dobi vsak upokojenec, ne vem, nekaj evrov več, ki se mu nič ne pozna, potem na celotni blagajni se pa to pozna. A ne? In če bo pokojninska reforma, ker dejstvo je, da je število aktivnega prebivalstva, ki dela, ki skrbi za upokojence, ker napačno je reči, da mi vas živimo upokojence, ne, ker upokojenci dobivajo za tisto, kar so delali, kar so tej državi dali. In resnično pokojnine so preniske, ampak če ne bomo najdli načina, kako bomo tisti, ki smo aktivni, delovno aktivni, kako bomo uplačevali dovolj v to blagajno, seveda potem se bo ta blagajna sesula. In konkretno bo treba pristopiti k pokojninski reformi na ta način, da bomo zagotovili vzdržno pokojninsko blagajno. Zato imamo veliko strokovnjakov in predsednik lahko te strokovnjake pozove skupaj, jih dobi za eno mizo in naj vsak pove, kako bomo to konkretno rešili. Gospa Novak, izvolite.
Ponovno bom poudarila, da najboljša socialna politika je dobro delujoče gospodarstvo, ampak kaj lahko mi kot politiki naredimo? Država, vlada mora vzpostavljati čim boljše pogoje za to. In jaz kot politik, kot aktualna poslanka v državnem zboru si za to nenehno prizadevam. Celo več. Mi smo vložili kar nekaj zakonov v spodbudu gospodarstva, pa jih je žal koalicija zavrnila, pa bi bili zelo dobri. Mi smo celo pripravili osnutek pokojninske reforme, kjer bi bila zagotovljena minimalna pokojnina 617 evrov in potem še drugi in tretji steber, da bi bila stimulativna tudi za mlade. Torej, kje je tukaj vloga predsednika? To zdaj govorite vloga, o tem, kaj lahko naredi državni zbor. Ker sem dobila konkretna vprašanja. Vloga predsednika države je, da ima vizijo, da ve, kam mora ta država iti in da tudi spodbuja pri tem vlado. Pride tudi v parlament, nagovori poslance in jih nekako tudi usmirja in poziv k zdravstveni reformi, pokojninski reformi, davčni reformi, reformi družinske politike bi bil zelo dobrodošel. To bi lahko obravnaval tudi odbor za prihodnost državnem zboru, ki ga bom jaz predlagala, kom predsednica. Torej, predsednik ima vizijo in spodbuja vse strukture v družbi k temu cilju s konkretnimi ukrepi. Gospod Pahor, takšnega govora v državnem zboru o demografski politiki, pokojninski politiki niste imeli denimo. Ne, imel sem ga o begunski in varnostni politiki. Vprašanje, ki ga je zastavil gospod Cimerman. Jaz sem danes z predsednikom Zveze združen društvo upokojencev dogovoril sestanek prihodni teden. Bil pa sem danes uro in pol na konferenci za predstavniki invalidskih organizacij. Dogovorili smo se, da se bo pripravil memorandum, ki se bo začel za javno finančno nestabilnostjo sedanjih invalidskih organizacij in z pretiranim, po njihovem mnenju, vtikanjem vlade v njihovo odločanje. Vse to bomo torej, pripravili kot pismo vladi, kjer bomo opozorili na nekatere pravne probleme, s katerimi se sooča invalidska populacija, 120 tisoč jih je ne nazadnje, hkrati pa tudi na nekatere slabe prakse, tako v izvršni kot zakonodajni veji oblasti. Čez to si pa ne bi upal reči. Bi pa na koncu rekel eno stvar kot mojo izkušnjo. Morda bo kdo od mojih kolegov in prijateljev tukaj izvoljen za predsednika in edini nasvet, ki bi ga imel, je naslednji. Predsednik se seveda lahko opredeljuje o vsem in on po svoji vesti izbira teme in čas, ko se bo oglasil. Ampak zakaj sem se jaz v svojih petih letih na podlagi mojih izkušenj odločil, da bom to delal zelo zadržano? Jaz bi se lahko oglašal vsem in kadarkoli in vendarle ne bi bistveno vplival na stvari, ker tam nimam pristojnosti. Imam pa eno pristojnost, ki je pa nenadomestljiva z vidika moje odgovornosti. In to je, da državnemu zboru predlagam v imenovanje kandidatke in kandidate za neodvisne funkcije v državi. V teh petih letih niti enkrat ni prišlo do časovne zamude pri imenovanju pomembnih funkcionarjev. Od varuhinje človekovih pravic z dvema tretjinama glasov, za eno politično večino ali pa z drugimi političnimi večinami v treh mandatih, tukaj vidim nekaj spoštovanih poslank in poslancev. Samo enkrat je kandidat za svet banke izgubil glasovanje. Vsi ostali, samo da, Matija, končam, ker je to zelo pomembno. Danes nam ni treba tukaj govoriti o tem, kdo bodo kandidati za ustavne sodnike in koga boste od teh predlagali, če boste predsednik republike. Če bi se jaz pretirano tikal v delo poslancev, pretirano tikal v delo vlade, ne bi bilo razumevanje ne pri vladi, ne pri poslancih, za tiste predloge, ki jih potem s poslanskimi skupinami dogovorim, ko gredo v parlament kot moj predlog. Gospod Popovič, gospod Tomec. Ja. In kako naj zdaj mi to jemo? To, kar se zdaj povedal. Kako naj to jemo? Kako? Na kakšen način? Konkretno, gospod Popovič. Ja, to, kar je rekel. Ne? Spravi, on je pravočasno imenoval ljudi na neke funkcije. Vprašanje je, če zapravi. Dejstvo pa je, da še vedno, jaz upam, da smo se jedini. Gospod Cimerman je spraševal o težavah. Ja, seveda, samo jaz sem zdaj gospod Pahor. Ja, zdaj naj povem. Lejte, jasno, mislim, da je jasno, da kriminalno mreže vodi to državo. Jaz mislim, da je to že vsakemu jasno v tej državi in da tudi na tak način bremza. In zato mi želimo, jaz si želim, predsednika, ki pač ga to omrežje ne bo obladovalo. Ravno tako predsednika vlade in vse ostalo. Mislim, da je to ključ, začetek.
In zdaj, 26 let nam vsi govorijo, da se nič ne da. Pazite, jaz sem župan 15 let, mestna občina Koper ni njih najbolj nepomembna, da smo si najjasni. Zdaj tukaj imamo kolega župana, imamo bivšo kolegico županjo, no naj povejo, kaj smo lahko kot županja, kaj lahko kot županja naredimo, bore malo. Mi vsako spremembo, ki jo lahko naredimo, lahko moramo prositi državo in to traje 5 let, 10 let, 100 let ali pa nikoli. In to je dejstvo. In mi imamo ogromno investitorjev, ki trka na vrata vseh naših občin, naše države, ampak enostavno nimamo kaj ponuditi. Hvala Bogu, po 26 letih sem doživel to, da se je spremenil zakon čez noč, nepremišljeno kar čez noč, kar čez 1, 2, 3, res je, in smo dobili Magno. Torej se da, politika lahko naredi prav vse, če hoče, prav vse, ni stvari, ki jo ne more narediti. Poglejte Magno, poglejte drugi tir, čez noč. Do zdaj nič, 3 leta to vlado prenašamo, 3 leta nič. Razmišljajo, gledajo, kaj bi, kako bi, nimajo ideje, imajo ideje in tako naprej. Glavni so naredili nič. Kar naenkrat so naredili Magno čez noč. Pohvalno, hvala Bogu. Hvala Bogu. Pa govorim tudi za druge vlade, pa še niti tega niso naredili. Tako, ampak to je pogoj, to je predpogoj, da lahko dvignemo pokojnine. Mi moramo zaposliti mlade ljudje Božji. Ljudje grejo, mladi grejo, mladi nimajo dela. Kako naj dvignemo pokojnine, če mladi nimajo dela? Razumete, kaj se dogaja? In tisti, ki so dobri, najboljši, grejo v tujino. Se izšolajo in grejo v tujino. In če bomo mi imeli... Zdaj smo imeli vprašanje za neko drugo... Delovna mesta moramo odpirati. To, kar se je zgodilo z Magno, moramo da vidi, da tudi naši podjetniki lahko na isti način, tudi njih moramo subvencionirati, tudi njih moramo spremeniti te, kaj še že, pač prostorske razmere in podobno, da lahko dvigamo gospodarstvo. Hvala lepa, gospod Popovič. In potem bomo lahko dvigali penzije. In potem tudi ne bo treba take reforme, sem dokončan. Prosim. Kandidira za predsednika vlade, ne za predsednika države, ker vse to, kar je zdaj povedal, pravzaprav sodi v ta del in morda bo imel priložnost za vse to narediti. Me veseli, da ste ugotovila, da to ne delate. Gospod Tomc, izvolite. Hvala lepa. Jaz bom ostala kar pri pokojninah in mislim, da pokojnine oziroma višina pokojnin ne bi smelo biti politično vprašanje. Tako kot, ampak je to vprašanje za več kot 600 tisoč upokojencev, ki jih imamo ta hip v Sloveniji. In absolutno se ne strinjam s tem, da je pokojnina socialni prejemek, ker to ni, ampak je rezultat preteklega dela. Vprašanje demografske ogroženosti Slovenije in vprašanje padanja pokojnin, ki bodo padale še naprej, je eminentno vprašanje, na katerega bi se moral predsednik oglasiti, ker gre za ljudi. Ta vlada ni naredila, pač ne bi želela samo kritizirati vlado, ampak dejansko vlada v 3 letih ni naredila enega koraka naprej k izboljšanju pokojninskega sistema. Pokojninski sistem se ne spreminja od danes na jutri, se ga počasi prilagaja ves čas. Naš pokojninski sistem bo vzdržen še 7 let, več pa ne bo. In kaj imamo? Imamo belo knjigo, kjer je zapisanih 3000 lepih rešitev, pod katerimi se jaz takoj podpišem, ampak narejenega ni bilo pa nič. In predsednik države bi moral pozvati vlado, da v tem kontekstu naredi marsikaj. Kot predsednica države pa lahko pri tem pomagam, tudi s konkretnimi nasveti. Jaz sem namreč nekaj časa vodila direktorat za pravice iz dela in pač to so pokojnine. In najprej sem ena izmed 10 ljudi v Sloveniji, ko pokojninski sistem pozna in zakon tukaj le noter. Zato vem, ki je problem in tudi kako ga rešiti. Kratka replika, gospa Markovec. Zelo kratko. Ko je potrebno zagotoviti finančno stabilnost države, je ta vlada v redu. Ko je pa treba vračati vse za nazaj, kar so ustvarile in zapravile druge vlade, pa ta vlada ni v redu. In jaz mislim, da se moramo oddaliti v predsedniški kandidaturi od tega, kaj je katera vlada naredila ali ni naredila. Ker to je najlažje nabiranje političnih točk. In pa predlagala tudi gospe Tomčevi, ker ima veliko dobrih nasvetov že sedaj. Smo mi vsi tukaj, tudi kot ministri. Trenutni moji aktualni vlogi, zelo dovzetni doslišati vse res uresničljive predloge. Kajti vsi tukaj sedeči ste že imeli ali boste še imeli priložnost jih udejaniti. Imate na kratko, prosim, gospod Pahor, vi ste še imeli repliko? Ker se dosti krat reče, da ne bi predsednik republike, ker nima drugih pristojnosti pri vodenju države, pozval vlado. Vas vprašam, kaj bo storil, ko se vlada ne bo odzvala ali pa bo zavrnila njegov poziv? Na kratko. Pozval še enkrat in še drugič in še tretjič. In če je moralna avtoriteta in politična avtoriteta, ga bodo poslušali. Gospod Popovič, gospa Markovec. Strenjam.
Glejte, najprej treba sistem reforma, jaz se bom nakratko, sem nisem tudi začel. Zdaj, reforma... Gospod Popovič, počasi prihajamo v koncu soočenja. Lejte, najprej treba narediti reformo gospodarstva, če hočemo spremeniti sistem. Ne moramo mi zdaj kar naenkrat spremenjati penzije na to, da bo ljudje delali do 70. ali 80. leta, ker mladi nimajo zaposlitve. Najprej gospodarstvo, reforme v gospodarstvu in tako je na to pa tudi ostalo. Ne gre drugače, ker jaz se ne strinjam, da je vzdržna. Jaz mislim, da zdaj je neuzdržna, ker če imajo minimalno, no, mislim, delno vzdržna, no, ajde, nekako je vzdržna za tiste, ki imajo najviše pokojnine, ki nimajo, pa ni vzdržna. Ne? Se pravi, že zdaj ni vzdržna. Razumete, že zdaj pa imamo predsednika Boruta Pahorja, pa ni vzdržna. Smo imeli predsednika vlade Borut Pahor, pa ni bila vzdržna. Zdaj ga dajmo še za... Dajmo, kaj lahko dve funkcije na enkrat, pa dajmo dve ali pa tri. Mi bi združili, za nagrado. Za nagrado se dokaj vse ne vzdržimo. V tej državi, izvolite, eno, kratke replike še, potem pa zaključimo ta krok. Vidimo pa, gospodje kandidati, gospe kandidatke, da demografska politika očitno je vprašanje, s katero se mora predsednik več ukvarjati. Očitno. Gospod Pahor, izvolite. Je bila pokojninska reforma skupaj z reformo trga dela na referendumu, ste glasovali za ali proti? Čakajte, oprostite, ampak to je ena stvar, je pokojninska reforma. Jaz sem glasoval za, seveda sem glasoval za, ampak sem pa tudi jasno povedal, da sem proti, da se najprej to dela, takrat je bilo pač potrebno, brez reforme gospodarstva, ker ni bilo enega samega preskoka na tem področju, vsa ta leta, ampak kdaj je bila na zadnje narejena, mi lahko poveste še to, gospod jaz predsednik? Povem, povejte, kdaj je bila na zadnje narejena. Še, prosim, potem ga zaključimo. 2002, kjer ga smo zdaj? Kjer ga smo danes? Kratke replike, prosim. Kjer ga smo danes? Popravek. Lahko temu rečete popravek, lahko rečete temu mini reforma, ampak to je bilo narejeno na zadnje leta 2012, s čimer se je vzpostavil vzdržen sistem za nadaljnih 7 let. To pa je. Seveda, ko se je spremenila referendumska zakonodaja, je bilo mogoče vse. Hvala lepa, Vatin. Pogovarjali smo se o problemih starostnikov, humanitarnih organizacij, nevladnih organizacij gospodarstva. Imamo pa v Sloveniji tudi veliko mladih, ki so manj optimistični glede svoje prihodnosti, ki si danes zastavljajo zelo pomembna, zelo elementarna v bistvu vprašanja, ali naj v tej državi sploh ostanejo. Z nami je tudi študent, ki se je odločil, da ostane v Sloveniji, ki se je odločil, da študira v Mariboru, študent pravne fakultete je z nami, a ne Irgulič, in prosim, še za zadnje, zaključno vprašanje, Aneja. Torej, najprej vsem lep pozdrav. In dejstvo je, da so mladi v Sloveniji vse bolj pesimistični in na drugi strani vse manj optimistični. Vprašal bi vas lahko, kam vodi stanovanjska problematika mladih. Na drugi strani vas bi lahko še vprašal, kaj so vzroki za vse nižjo participacijo mladih, in konec koncev bi vas lahko vprašal, kaj boste storili z mladimi, ki odhajajo. Ampak moje vprašanje bo na prvi pogled enostavnejše, ampak nič manj konkretno. Še enkrat ponavljam, konkretno. Predstavljajte si, da imate eno minuto časa in da v tem času morate prepričati mlade. Zakaj ostati v Sloveniji? Zakaj se vrniti po študiju v Slovenijo in ne nazadnje, zakaj biti aktiven državljan? In povejte, kakšna bo Slovenija konkretno čez 10 ali pa čez 5 let? In dopolnite, kaj bi morali mladi imeti in danes nimajo. Hvala. Hvala lepa. Ena minuta, gospod Popovič, izvolite. Zdaj, jaz bi se mogel... Da pripričate, a ne, in ja, z novo generacijo, gospod spet... Popovič, da se ne odločijo, da odidejo. Lahko. Izvolite. No, jaz bi mogel zdaj spet se ponavljati. Spaj, dejstvo je, da mi moramo znižati davke. Eno minuto, se ponavljati, lahko kaj novega, poveste. Ne, znižati moramo davke. Zvišati moramo produktivnost. Odpret moramo nova delovna mesta. Ogromno investitorjev iz tujine in tudi naši, ki bi odprli nove delovna mesta. Ampak enostavno jaz poznam obrtnike, podjetniki, ki se sprašujejo, ali zaposlijo še enega ali ne. Imajo sicer delo, imajo trg, imajo vse, ampak ne vejo tudi kako, recimo, če bo delavec slab, ne more ga odpustiti in tako naprej in tako naprej. Dejstvo je, da treba tem ljudem, ki dokončajo šolanje tukaj, ki so strokovnjaki, omogoči tudi tukaj zaslužek. Dejstvo je, da tukaj pri nas, ne vem, če bo zaslužil 1000 evrov z istim delom, zasluži pa 5000 evrov pri sosedih, seveda
ne bo ostal tukaj. Mi moramo spremeniti to, to moramo spremeniti. Vemo za nogomet, da pač ne moramo plačati nogometaša 500 evrov, če hočemo, da igra v Mariboru, to vemo, to nam je jasno. Ni nam jasno pa, da v gospodarstvu, recimo v IT, moramo nekega strokovnjaka, računalničarja plačati 5000 evrov ali pa 10000 evrov, če hočemo dodano vrednost. To nam ni jasno. Ravno tako zdravnike in podobno in podobno. Naši zdravniki hodijo delati v Avstrijo in tam operirajo, plača naša zavarovalnica. Tukaj pa ne. Kje je tu logika? Dajmo ZKP vse zakone, zdravo kmečko pamet ugraditi in bomo lahko živeli tudi tukaj boljše. ZKP nam manjka na vseh področjih. Gospod Novak, ena minuta. Predstavljajte si, da pred sabo nimate kavarne, ampak telovadnico mladih, ki morate povedati, zakaj naj ostanejo ali se vrnejo v to državo. Mladim svetujem, naj postanejo aktivni državljani, naj odločajo na volitvah, naj se dajo izvoliti in potem tudi odločajo o svoji prihodnosti. Da ne bo samo Desos odločal o vaši prihodnosti. To je ena stvar. Drugič, pridobite si dobro izobrazbo. Tudi, če grete v tujino za nekaj časa, fajn je ali pa dobro je za državo, da pridete nazaj z vašim svežim znanjem, izkušnjami, da ste tukaj podjetni. Država pa mora več narediti na področju zakonodaje in tega, da bo taka podjetnost tudi nagrajena in boste lahko potem tudi delali in ustvarjali. Na področju samosvajanja pa absolutno manjka stanovanjska politika, ker ni služb za nedoločen delovni čas, ne morete dobiti tudi kreditov za stanovanja. Tukaj pa spet predlagam sklad, v katerega lahko vplačujemo v času, ko smo zaposleni, iz katerega lahko črpamo za kredite, tudi v času, ko nimamo službe, torej za neko mestno obdobje. Iskati moramo nove rešitve, tako država, kot tudi banke in druge inštitucije. Če bomo pa vrnili ves denar, ki je bil v Sloveniji pokraden in odpeljan na račune v Švico, pa lahko postanemo druga Švica in bodo mladi tudi v Sloveniji zaposlitev. Potem pa čez 5 let, kaj ne, gospodno. Ja. Gospod Tomci, izvolite. Zelo resna tema. Vsekakor, ja, zelo resna tema je. Izvolite, vaša minuta. O kateri se doma takšno le vprašanje dobivam kar naprej od mojih štirih otrok, ki živijo v naši družini, starih od 20 do 26 let, od katerih eden študira in bo najbrž delal v tujini, ker bo dobil tam trikrat večjo plačo, kot bi za isto delo dobil doma. Za druge pa rečem tako, ne, v Sloveniji, da boste ostali mladi tukaj, morate začutiti priložnost. Priložnost vam lahko da zdravo gospodarstvo, tukaj se bomo ponavljali, ampak to so kruta dejstva. Če bo gospodarstvo zdravo, bo ustvarjalo delovna mesta, če bodo delovna mesta, boste imeli zaposlitve. Strinjam se s turizmom, Slovenija je lepa, ampak dajmo graditi še nekaj, kjer bomo imeli večjo dodano vrednost tudi, a ne, visoke tehnologije, tudi to mladi rabijo. In ko bodo to začutili, potem jaz sem prepričana, ne bodo odhajali v tujino. Naj grejo v tujino si nabrati izkušnje. To je zelo zaželeno in potem se bodo, sem prepričana tudi v to, mladi se bi radi vrnili domov, če bi vedeli, da jih tukaj čaka dobra služba, dobro plačana, ker doma je vendarle najlepše. Gospod Magovec, izvolite. Tudi zato, da dobite priložnost, pa hkrati odgovornost, predlagam volilno pravico od 16. leta dalje. To je aktivno državljanstvo in spodbujanje kulture tudi vseh nas, da smo politično odgovorni do države, kakršno si želimo. Takšno, kot bomo izvolili, takšno bomo imeli. Hkrati predlagam mentorsko schemo za talente, še posebej na vseh področjih, kjer delujete mladi, od športa, kulture, znanosti in tako naprej. In pa fundacijo za prihodnost. To so zelo odgovorne teme do vseh vas. Moram pa vam povedati, konkretno, na našem ministrstvu smo razvili sheme za več kot 1 milijon evrov za vračanje mladih nazaj. Pozivamo vas, tiste, ki ste šli v tujino, pa se želite vrniti, da pridete. Ne vrnejo se vsi, ker imajo seveda različne želje, pa tudi karierne ideje, kaj si pravzaprav želijo početi v svetu. Ampak kaj je pomembno? Da vsi tisti, ki ste ali boste v tujini, pridete nazaj saj za nekaj časa, kajti to je tisto oplemenitanje znanja, ki ga tudi mimo grede spodbujamo z evropskimi instrumenti, gospa Tomčeva. Vse nič narobe, samo ne smemo temeljiti na subvencijah, ampak zakaj? Na dobrih plačah. Se tudi to je, se tudi to je subvencija. In zato, če smem dodati, na koncu spodbujamo tudi stanovanske zadruge mladih, da bo lažje mladim priti tudi do stanovanja in kakovostnejšega bivanja v Sloveniji. To pa je pereča tema, ki jo ravno v tem trenutku tudi naslavljamo. Hvala. Gospod Čarec, izvolite.
Nobeni generaciji ni lahko, vsaka generacija ima svoje težave, zlasti pa mlada generacija, ki se šele uveljavlja. In tako kot poslušamo tudi v politiki, da so potrebne ne vem kakšne izkušnje, da bo ne vem kaj, samo izkušeni ljudje lahko nekaj vodijo, mladim je treba dati priložnost. Tako drugje kot tudi v politiki. In vi, če se ne motim, ste rekli, da ste pravnik, da študirate pravo. Verjetno je tudi vaša profesija je kar velika gneča je v tem poklicu, verjetno. In seveda se je treba vprašati, koliko pravnikov potrebujemo. Vi se morate tudi vprašati, če ne boste v svojem poklicu dobili zaposlitve, kaj so še opcije, kam se še lahko obrnete. Sam sem naredil srednjo lesarsko šolo, potem sem se obrnil drugam, tako da sem se že velikokrat usmeril v kakšno drugo delo kot tisto, kar je moj osnovni študij. Mladi morajo predvsem tudi iti tako na volitve, kot predvsem, kar je še pomembneje, kandidirati. Včeraj smo imeli na upravni fakulteti soočenje in ko sem rekel, kdo od vas bo kam kandidiral, recimo na naslednjih parlamentarnih volitvah, samo ena gospa je dvignila roko, vse ostalo ni bilo nobene roke. In če mladi ne bodo pripravljeni tudi sami kaj storiti za to, če se ne bodo pripravljeni izpostaviti za to, da bo nekaj boljše, potem nas bodo ves čas vodili starejši in bodo odločali o mladih, tako kot je rekla gospa Ljudmila. In zaključite misel, gospod Šarec, prosim. Absolutno aktivacija na vseh področjih. Država mora dati pa mladim tudi priložnost, ne pa, da se povsod zahtevajo ne vem kakšne delovne izkušnje, ja kako naj pa človek pridobi izkušnje, če ni bil še nikjer zaposlen. Treba je včasih tudi tvegati s kakšnim človekom. Gospod Pahor, izvolite. Ko smo že včeraj imeli tukaj z Marjanom neke polemike, jo velja tukaj nadaljevati. Včeraj sem navedel osupljiv podatek, do katerega se je dokopala raziskava ameriškega ministrstva za delo, ki je ugotovilo, da naši otroci, ki letos vstopajo, oziroma pred dvemi leti, ampak ki vstopajo v prvi razred osnovne šole, dve tretjini njih bo upravljalo poklice, ki danes sploh še ne obstajajo. Torej, če lahko kaj naredi država za mlade, je to, da jim omogoči, da se razvijajo v ustvarjalno in svobodno mislečo osebnost. Del odgovornosti je tudi na samih mladih. Sej, mi smo tukaj tudi kot očetje in mame svojih otrok. Del je tudi na vaši strani, da pri tem sodelujete in da greste za svojimi sanjami. Hvala lepa, spoštovane kandidatke, spoštovani kandidati z besedo mladih, z vašo vizijo, kako bi nekako zagotovili, da mladi ostanejo v tej državi ali se vrnejo, tudi zaključujemo naše današnje soočenje. Mi smo spraševali, vi ste poslušali in 22. oktobra se boste vi tudi odločili, kdo je najbolj primeren za funkcijo predsednika republike. To pa ne pomeni, da je predvolilnih vsebin na različnih platformah in različnih kanalih medijske skupine Večer konec. Nasprotno. Še naprej vsak dan merimo javno mnenje in še naprej bomo objavljali tudi stališča, poglede, predloge in ideje vseh predsedniških kandidatov, ki sodelujejo v letošnji tekmi. Za nocoj pa hvala lepa in lep večer še naprej.